Generalni pokrovitelj Valentinove akcije Ljubezen za vse življenje je pooblaščeni posrednik Telemah v BTC-u Murska Sobota in v Gorni Radgoni. 20 novim naročnikom podarjajo priključnino na mobilna paketa Še več in največ. Obiščite Telemah v BTC-u Murska Sobota in v Gorni Radgoni. Mila sem se pa spoznala na veselici, jaz sem bila 18 let stara, on je bil gotovo, on je bil leti, ja bi še prada malo stvala. Ne mi je pa pustil, te sta samo pol leta v kip hodila. No a te pa on hodil v Blano, pa v Avstriju dišel in to po pisme, nekaj ne je bilo v telefonu, pa nekaj, te smo se pisali. Hvala sem se dolgo, samo ne je tisto pravo ljubezensko, ne je tako. Ne, jaz sem sosed bil tu, ne si more, ali bili je. Na poti se odišel, za vajenško pa bi bilo, no pa tako. Tudi sem bil tam skoraj 18 let. Ja, te pa, hajdi, bošče pa ja šla malo stel. Te sem tam so najšla nekšel delo, ne. In tako, če te ti si ustala, kaj bošče? 18 let, je skoraj 20 je bila. To je takšna ljubezen bila, kak je tisto nekde bilo, ko se radi imeti. To je nekako zdaj to v drugi mlodi, nekako si, kaj bi poletel, su ni prve se zdaj naproj, kak smeli jaz. Tak bi povedal, da smešno. Mila se v kip odila, pa to še nekaj ne je bilo, kak zdaj to, ko je moj v kip pridel, jaka že tisto vse mojo. Nerodo nič povedal, kak tisto je, ne. Mila se to očakla, leto ni, tak je bila v tisto. Si poštena diklina, pa pošten dečko na unži, aj kaj bolje me bom ni bil, ne, ja pa sem šla poštena, če sem vzal pošte, kam narodno povedati, kak je to bilo, ne. No, svaka pa te, da sem se bil kišvala, te so, da sem staršo nište, da ne bo nikaj ne bilo. Ne, se dola pri, ti pa nikaj. Sem prav pred nikaj dava, da če bo noči boš moj. Ja. Ko mu viš grej me, to so vse drugi časi. Ja, nekaj razlike dosta, mislim, kak je začetki bila, tak je še ostalo zdaj do kraja, mislim, ker ne bo nekaj slabega praviti, pa ajde ne bo bi zameriti, ali pa nekaj tako. Če se namaš rad, pa če nekaj odpuščenja, pa če nista stolika se ne, če se te zakon ne pogovoriš, nekaj bi delal skupaj, nekaj takšnega, kot vsako je posvojen pa odleče, ta ne mre zakon vkupiti. Veselje človek je po meni zdrave, če s tem moš rad si sem zadovoljen, kak imaš. Jaz sem že ta od nekdaj bila, od mladosti, v pevskom zbori. Te sem pravila, nekaj odi bom te čeila, jaz pa boš coj šel, pa sem jaz te tako navčeila, te nor spejvati, kam pre toga ne spejval. In tako sva te ostala nazaj to vkipskal se. Poljubčeka ti dam, poljubčeka ti dam, da te vedno rada imam. Generalni pokrovitelj Valentinove akcije Ljubezen za vse življenje je pooblaščeni posrednik Telemah v BTC-u Murska Sobota in v Gorni Radgoni. 20 novim naročnikom podarjajo priključnino na mobilna paketa Še več in največ. Obiščite Telemah v BTC-u Murska Sobota in v Gorni Radgoni.